kaj? Ja, tako kot sem predvideval, na predobravnavnem naroku obtoženi krivde ni priznal, zato tudi nisem podal predloga glede kazenske sankcije, tako da bo izveden dokazen postopek in potem po izvedenem dokaznem postopku bomo videli, kako naprej. To bi bilo zaenkrat vse. Kaj, torej bo sprožen postopek sojenja? Ja, tako da na naslednjih obravnavah bo izveden dokazen postopek, potem pa bomo videli. Zdaj, če morda veste, ali preiskava zoper podobno kaznivo dejanje oziroma še hujši spolni delikt poteka, je to možno, da se kadarkoli združi, sledite vi temu? Zdaj v bistvu te zadeve toliko ne spremljam, ne, ker ovadba je bila strani tožilstva zavržena in je pooblaščenka je prevzela pregon, tako da te zadeve ne spremljam. Ima pa tožilstvo seveda še možnost tudi, bi rekel, vskočiti za postopek oziroma prevzeti zadevo, ne, če smatra, da je dovolj dokazov. Ne, ampak o tem je zaenkrat, če preuranjeno govoriti, bomo videli. Hvala lepa. O tožbah tudi ne morate govoriti? Ne, ne morem, ker je zaprto za javnost. Ja, in tudi vse ostale obravnave bodo zaprte? Vse bo zaprto, ja, tako da ne morem. O tem pa ne morem dati nobenih izjav. Lahko samo mogoče časovno, kako dolgo bi naj vse skupaj trajalo? Tudi težko predvideti. Bomo sproti videli, tako da. Pa je bilo dosti zdaj dokaznega gradiva predlaganega, kaj na novo, kaj je obsežno to dokazno gradivo? Kako obsežno je, ja? Ja, zdaj po obsegu, dobro. Nekaj srednjega bi rekel, ne.